Ja, iz Švedske smo pripeljali mlad par gepardov, ki bodo 31. julija praznovali 2 leti in se še navajajo naše okolje, vendar se izredno dobro počutijo. Trenutno jih imamo v notranjem prostoru, ki ga imenujemo dnevna soba pod narekovaji, ker je veliko steklo, kjer jih lahko obiskovalci opazujejo in tudi gepardi njih. No in prav na to steklo ste se mogli navaditi, saj v Borasu ni bilo steklenih ograj in sta se sprva ga niste zaznala in sta šla do njega in tudi preko stekla lovila pod narekovajih male otroke in pse, ki ste jih imela za plen. No, zdaj to ne počneta več in predvidoma ta teden jih bomo izpustili v zunanji naravni prostor. Do 110 km hitrosti lahko razvijajo. V divini, kako je pa to v živalskem vrtu? Imajo prostor, recimo, da, če se želijo, da se lahko stečejo? Gepardi, tako kot se mačke, 20 ur na dan ležijo, počivajo, zehajo, si negujejo kožo, nekje 4 ure so pa dejavni. In v bistvu naravi so prisiljeni tež za plen in to je velik stres za telo, saj pri tem porabijo ogromno kisika in tudi povišajo telesno temperaturo. In tak tek zmorejo le nekaj sekund do 1 minute, na to pa morajo kar pol ure počivati, da spravijo vse funkcije telesne v normalno stanje. No, pri nas jim bomo pa v zunanjem prostoru uredili nekakšno žičnico, po kateri bomo spuščali plen, za katerim bosta potem ga lovila in hitela za njim. Prihajajo tigri in prihaja nov zverenjak. Mogoče na kratko opišete, kaj se bo zdaj po letnem času dogajalo tukaj v živalskem vrtu. Torej, za nas je ta teden velika stvar. Veseli smo, da pač prisostvujemo temu trenutku, ko podiramo stari zverenjak, ki je bil eden najnesodobnejših, najbolj zastarelih objektov pri nas in ga menjamo z novo ogrado za tigre, ki bo z nekaj več kot 4000 kvadratnimi metri ena večjih v Evropi. Tigri bodo prišli malo preden bo zverenjak odprt. Slišimo, mlad par boste pripeljali. Tako je. Mlade živali morajo zapustiti svoje starše, ker pač tigri živijo samotarsko in ko pride pač čas naravne ločitve od staršev, je tudi najbolj primeren čas za premik v drug živalski vrt. Na živalski vrt je v preteklosti že več kot 15 let vzrejal tigre, vendar nereproduktiven par, tokrat pa bomo pridobili reproduktivne živali in si pač srčno želimo uspešne in seveda kmalo tudi mladiče.